Laser in njihova uporaba. Ob besedi laser nas večina najprej pomisli na laserske predstave, ki spremljajo koncerte, laserje, ki jih naši profesori uporabljajo za kazanje po tabli, ali pa vam je prva asociacija kakšna znanstveno-fantastična franšiza. Vendar laserji niso le igrača v rokah človeka, saj jih uporabljamo tudi v drugih panogah, kot na primer v medicini, vojaški industriji in rezanju najtežjih mineralov. Zgodovina laserja. Prva ideja za laser je prišla leta 1917 od samega Einsteina, ko je le ta postavil pogoj za stimulirano emisijo, na principu katere so ni laserski žarek. Vendar pa je do prvih poskusov v tej smeri prišlo šele 50 leti kasneje, ko so leta 1954 Thowes, Zeiger in Gordon predstavili napravo imenovano Maser, ki je oddajala ojačano mikrovalovno sevanje, prvi pravi približek laserja. Vendar le ta ni bila zmožna daljšega oddajanja, medtem pa sta v Sovjetski uniji Basov in Prokhorov rešila ta problem, že 10 let pa so Basov, Prokhorov in Thowes za ta izum prejeli tudi Nobelovo nagrado. Leta 1957 sta Thowes in Šahlov začela raziskovati možnosti za infrardeči laser. Čez čas pa sta opustila idejo o infrardeči svetlobi in se osredotočila na vidno svetlobo. Nato pa je leta 1960 prišel veliki preboj, saj je Majman predstavil prvi pravi laser na Rubinov kristal, ki je oddajal kratke bliske rdeče svetlobe. Pomen besede laser. Laser je okrajšava za Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation, oziroma po slovensko ojačitev svetlobe z uporabo stimulirane emisije sevanja. Laser je naprava, ki ustvari enobarven koherenten curek svetlobe z visoko intenziteto. Sama naprava se stoji iz 3 delov. Sredice oziroma medija, ki je kristal ali cev s tekočino ali plinom, kamor dovajamo energijo, napajalno napravo, ki lahko proizvaja močne bliske svetlobe ali močne radijske valove, naprimer bliskavica, in resonatorja, ki ustvarja stoječe elektromagnetno valovanje in natančno usmeritev laserskega curka. Ponavadi nevzporedni zrcali, eno nepropustno, drugo pa polprepustno. Vrste laserjev. Rubinov laser je tip laserja, ki se je pojavil najprej. Je primer trinivojskega laserja, ki je uporabljen za medij umetni kristal rubina. Rubin je aluminijev oksid s primesjo kroma. Zaradi prisotnosti kroma je rubin rožnate ali rdeče barve. Prehodi potekajo med različnimi nivoji kromovih ionov, ki se vgradijo v kristalno mrežo. Palčico rubina obdamo s ksenonovo bliskavico. Iz osnovnega nivoja vzbujamo atome v enega od 2 energijskih pasov svetlobo z valovno dolžino približno 400 nanometrov ali 550 nanometrov, ki jo kristal močno absorbira. Tako vzbujanje z absorpcijo svetlobe imenujemo optično črpanje. Iz širokih energijskih pasov prehajajo atomi v par metastabilnih stanj, kjer preživijo okrog 3 milisekunde. Stimulirano emisijo dobimo svetlobo rdeče barve. Zaradi potrebnega nenehnega hlajenja ima ta laser slab izkoristek, zaradi česar se danes njegova uporaba zmanjšuje. Heli-neonov laser je plinski laser, ki deluje na podlagi stimulirane emisije svetlobe. Običajno oddaja rdečo svetlobo z valovno dolžino približno 630 nanometrov. Njegova izhodna moč znaša od 1 mW pa do 100 mW, vendar je izkoristek le nekaj odstoten. Uporablja se predvsem v merilnih sistemih, holografiji, čitalnicah črtne kode ter pri prikazovanju optičnih poskusov v izobraževalnih ustanovah. Ogljikov dioksidni laser. Imenujemo ga tudi CO2 laser. Je plinski laser, pri katerem kot sečo za ojačevanje uporabljamo mešanico plinov in CO2. Oddaja svetlobo z valovno dolžino med 9 in 11 mikrometrov, izkoristek pa je okoli 10 odstoten. So industrijsko bolj uporabni laserji, saj se uporabljajo za rezanje trših materialov. Varjenje, vrtanje, označevanje, uporabljamo pa jih tudi v medicini pri opravljanju zahtevnejših operacij, zdravljenju dermatoloških bolezni, v izraelski medicini pa naj bi s CO2 laserjem celo zacelili rane. Njegovi prednosti sta predvsem relativno visok izkoristek in relativno nizka cena glede na moč laserja. Nevarnost pri uporabi laserjev. Gre predvsem za 2 vrsti nevarnosti, poškodbe oči in nesreče zaradi visoke napetosti pri napajanju laserjev in znotraj njih. Visokoenergijski laserji lahko povzročijo trajne posledice že pri vstopu enega samega pulza v oko. Nizkoenergijski laserji pa so nevarni,
če je oko dalj časa izpostavljeno curku svetlobe, če na primer gledamo v laser. Nevarnost pri posameznem laserju je seveda odvisna od moči, trajanja pulza in valovne dolžine. Čeprav tega morda ne bi pričakovali, so nesreče zaradi visoke napetosti bolj usodne. Ni namreč niti enega zabeleženega primera, ko bi človek podlegel poškodbam curka laserske svetlobe, več ljudi pa je umrlo, ko so prišli v stik z visoko napetostjo v laserju ali napajanju. Uporaba laserjev. Gradbeništvo. Zaradi svoje natančnosti pri določanju razdalje se laserji uporabljajo med drugim tudi v gradbeništvu, kjer z njimi določajo razdaljo ter opravljajo razne meritve. Izdelovanje elektronike. Z laserji lahko izdelamo mikroskopska vezja, upornike, izdelujemo prevodne linije, ocenjujemo izolacijo tankih žic, izoliramo majhne komponente, vrtamo luknje vezja, označujemo dele in druge potrebne komponente. Vesolje. Uporablja se pri merjanju velikih razdalj med nebesnimi telesi. Lep primer tega je Luna. Med vesoljsko odpravo na Luno leta 1969 so astronauti Apollo 11 na Luni pustili ogledalo iz 100 steklenih kock. Laserski žarek se je tako ob usmeritvi proti ogledalu razlegal po 3 km široki površini, del žarka se je odbil nazaj na Zemljo, glede na čas potovanja žarka pa se da izračunati razdaljo med Zemljo in Luno. Ta ogledala pa so tudi lep pokazatelj tega, da je odprava leta 1969 zares pristala na Luni, ter da ne gre le za lažen pristanek, kot trdijo nekatere teorije zarote. Primer merjenja z laser je tudi merjenje premikov v zemeljski skorji. Zemljo dajemo laserske impulze, kateri se odbijajo od satelita v natančno določeni orbiti. Iz njihovega odboja pa lahko izmerimo premike. V meteorologiji zaznavajo z laserskimi žarki nevidne zračne plasti in njihove premike, kakor tudi oblake, uspešni pa so tudi pri proučevanju onesnaženosti zraka. Uporaba laserjev v vojni je vedno večja. Z laserskimi daljinomeri določajo razdalje po istem principu kot merjenje razdalj med nebesnimi telesi. Podoben sistem uporabljajo tudi bojne letala za avtomatsko merjenje višine letenja. Laserje pa uporabljajo tudi za vodenje raket. Stop that ship! Blast them! I'd forgotten how much I hate space travel. Žal tehnologija še ni dovolj razvita, da bi imela vojska orožja, kot smo jih videli v nekaterih znanstveno-fantastičnih franšizah, vendar hitro napreduje. Prva laserska orožja pa naj bi bila zmožna uporabe že leta 2023. Medicina. Laserje vedno več uporabljajo v kirurgiji. Tkiva režejo z ustvarjanjem toplote. Ta toplota kavterizira zapre krvne žile in ureznine, tako da je krvavenje minimalno. Lasersko svetlobo lahko natančno usmerjamo, zato je idealna za uporabo v očesni kirurgiji pri pritrjevanju mrežnice, ki je odstopila, za zapiranje krvavečih žil ali za popravke roženice in odpravljanje težav z vidom. Laserski skalpeli uporabljajo kot laserski medij ogljikov dioksid, laserji za očesno kirurgijo pa večinoma uporabljajo plin argon. Zelo uporabni so predvsem pri delikatnih operacijah, predvsem oči. Med očesno kirurgijo je bolnikova glava čvrsto pritrjena, da se ne premakne, laser pa se usmerja s tako imenovano mrežnično kamero. Lasersko stavljanje mrežnic, ki so odstopile, običajno ne zahteva anestezije ali hospitalizacije. Kemija. S pomočjo laserja lahko vodimo ali vzbudimo kemične reakcije, lahko vplivamo na smer reakcije ter tudi na hitrost. V kemiji pa lahko z laserjem ločujemo tudi izotope, kjer se laserji uporabljajo predvsem pri ločevanju uranovih izotopov. Trgovina. V trgovinah uporabljamo laserje predvsem pri bralcih črtnih kod. Holografija.
panoga še ni predvsem razvita, omogočala pa naj bi izdelavo 3D slik s pomočjo laserja. V prihodnosti si lahko obetamo holografske filme, slike, kot primer nove oblike zabave. Šolstvo. Vsem dobro poznani laser pointer. Komunikacije preko optičnih vlaken. Optična vlakna služijo za prenos laserskega žarka na želeno mesto. Njihova poglavitna raba je zagotovo prenos informacij. Svetloba se odbija od notranjih sten optičnega vlakna in prenaša informacije. Shranjevanje. Z laserjem lahko na CD in druge plošče zapišemo podatke. Tiskanje. Predvsem uporaba laserskih tiskalnikov. Delujejo tako, da električno prevoden val, ki je prevlečen s fotoobčutljivim filmom, nabijemo na napetost okoli 600 V. Prej unesena informacija se preko vodnega laserja zapiše na val, tako da na določenih lokacijah spremeni napetost valja. Na nevtralizirana območja se prime barvni prah, ki v naslednjem delu postopka nanesemo na papir in zapeče podatke na papir. Zabava. Laserji spremljajo koncerte, poznamo pa tudi posebne učinke s pomočjo laserjev ter laser šove. Delovanje laserja. Stoječe valovanje med zrcaloma sproži atome v sredici, da oddajo fotone z enako frekvenco. Svetloba, ki jo črpa laser, vsebuje navadno več frekvenc, laser pa oddaja zelo ojačano svetlobo pri eni sami frekvenci. Ime laser opisuje način delovanja te naprave, ojačevanje svetlobe s stimuliranim oziroma spodbujanjem sevanjem. Laserjem pravimo tudi kvantni izviri koherentne svetlobe. Vsak foton sproži sevanje drugega in vsi skupaj sestavljajo natančno ubrano svetlobno valovanje. Pravimo, da so fotoni v fazi in da je svetloba koherentna. V navadni svetlobi ni med posameznimi fotoni nobene fazne povezave. Ker so fotoni v fazi, se med sabo okrepijo in nastala svetloba je zelo močna. Laser oddaja tanek snop svetlobe, ki se skoraj ne razmaže. Celo na razdalji do Lune se je ta laserski curek razrezal le na 3 km široko površino. Laserji v ozkem curku oddajajo velik energijski tok. Če laserski curek z lečami še bolj zberemo, lahko zrak tako segrejemo, da zažari, ali žgemo luknjo v jekleno ploščo.